Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice na terenu, ta trenutek, kaj ti dobili smo eno, bom rekel, precej zanimivo prijavo, namreč eni od večjih stanovanskih hiš, ki se gradi tukaj v Mariboru, vodovodari delajo inštalacije in imajo zraven postavljene videokamere, kar ostale izvajalce precej moti, ker nihče ne sme v kadar, vse je treba se paziti in izvajajo mini teror, ti vodovodari, ki izvajajo te inštalacije v tej hiši nad ostalimi izvajalci, zato sem zdaj tukaj. In ob meni je gospod vodovodar, ki... Kaj malo, pa kam šprica z barvo ti? Kam ti malo špricaš, veš koliko stane kamera? Bež mi, bež kadra, da moram še enkrat iti. Aj se, zdaj moram zarad, gledajte se nam, a vse smo lepo štuklano, vse dihta, zdaj moram še enkrat dodati celke, ni me ujelo, kaj je? Ja, kaj počnete? Zdaj jaz, kaj počnemo? Inštalacije delamo. Ja, ampak zakaj robite videokamere in zakaj ostali ne smejo delati? Ker smo, bomo 10 euro dobili, tudi. Od? EPK. Ata misli Evropske prestolnice kulture. Ja, pa dobro, vse, kaj, EPK, tak si vel, kaj, EPK, kaj za ti to popravljaš? Tam, kdaj na pauzo, kamera? Zdaj, vi ste v programu EPK, ali ste... Ja, v bistvu smo, ja samo oni še ne vejo. 10 jurjo imamo, dobro, ne? Ja, ne bote, ne. To, ne. Gre tak, to je bilo treba pred začetkom mi se prijavljeno. Ne. Ti meni reče, da je vsaki tudi kaj ugled doma dela vse to prijavo od začetka. Ne, to mi ti ne reče, ne. Ti veš, koga smisli. Bilo je treba vse prijaviti. Župan tudi ni prijavo, pa je tudi EPK film, kaj ga oni snemo, tudi, pa kaj tudi brikete za peč. Ata je mislilo ugled, ko je delo. Dobro, kaj vem, vse pa vsi mislijo ugled, ugljarstvo domače. To tudi ni bilo zastojen, zakaj zdaj ne bi mi, ko pravijo to inštalacije, pri mi pa prav inštalacija delamo, se pravi, inštalacije, imamo mi inštalacija in če to 10 urjo ni vredno, to bo 7 ur dugi film, približno. Si dal kamero na pauzo ti? Veš, da imamo po dve bateriji samo, pa da pol dve koleni, to delam, to je najbolj zanimivo. Ja, Ata, sem na pauzo dal je. No, dobro. Ja, ampak vseeno mislim, da to ne gre, tak si kar zmisliti. 10 urjo samo, to je sigurno rezerva, kaj si ti blesal, kaj ti veš, koliko oni v vodnem stolpu dobi, Hrvat? Ko smo lih tem, Hrvat, kaj ima Hrvat z EPK-jem? Ata je mislila Evropsko prestolnico kulture. A dobro, kaj si ti blesal, kaj se ima te ve, kaj EPK pomeni? Kaj ima Hrvat z EPK-jem? Ja, ne vem, projekt, ne. Ja, projekt, ja. 80 jurjo je dobo, 80 jurjo, da si je sposodo Gašper? To je ta mala, starejša peč, Ata misli. A dobro, vsi vejo, kaj Gašper pomeni. Butl, Gašper si je sposodo, mislim, da ob 4 popovdne, gori zakuri Gašper, čez pol ure gori odpre vodo, pa kapljice padejo na ploščo Gašpera, pa potem je para vun in to ima, mislim, da uro pa pol na dan. Do zdaj si je to vele performance Hrvaški ugledalo približno 80 ljudi, pa on za vsakega jurja dobo, 80 jurjev. In po 3 dnevih mu je bilo tak tečno totemu samemu Hrvatu, da je svojo teto 200 let staro Slavonko not postavo, da pri pizni materi se še nijaš niti skomeniti slovensko not, ker ne zna besede, baba. Pa je 18 ur dobo, jam dobo 10 za inštalacije, ker to je inštalacija, razumem. Ja, veliko sreče, no. Ja, ni veliko sreče, jam dobo to, ker to je inštalacija, ne. Ja, je neke vrste, ja, hvala lepa. Ata, kaj zdaj vklopim ali bomo imeli gablec? Kaj si rekel? Če bomo malco imeli. Ne, pred tem, kaj si rekel? Če vklopim. Kaj si rekel, gablec? Ja, malco smisla. Gablec, kaj si ti blesal, kaj si? Kaj si ti skrapi, ne? Kaki gablec? Kaj si me ti izdal, kaj te ubijem? Odklopi kamere! Odklopi vse skupaj! Dragi dame in gospodje, da se ište, da zabite resnica, ni prinica, bo te mar se komu smrdi.